Ja, ti si živš, ti smo živš. Zakaj? Ja, v Francijo bi mu pristala. Dej, ne, on gre nekaj s njega z dronom. Pa pojdimo. Kako bi ti ti mu rekel, da je bila nezgoda? Kaj je bilo? Leopardih, roza, gatah. Ne, me tako, jaz pa kar mišice čutim, veš? Piki, od kdaj? Od kje? Nisem na fitnesu. Mami, so rude gate tvoje. Ne, hvala. A jaz mislila, da je tati mami če ne gate obleko? O, moj boh. Pejdi na igra, pejdi, pejdi, pejdi. Pejdi, babe so žabe, igra. Nedelja 23. Ura je 9 zjutraj. Danes je slovenska popevka. O petih je tekva. Celje pivovarno Laško pa Montpellier, ne, kaj že, Paris sem že z nekimi Francozi igrajo. Ja, v Francijo gremo, Paris dale. Glavnem, kaj bomo danes počeli, Taja, povej? Pojmo njem, zdaj smo imeli podvige doma še Šmarno. Hodim smeti na Šmarno goro, ampak nisem mogel, ker je pač dež. Ja, takole, lej. Potem sem rekel, da bomo šli na Bled, ampak ne bomo šli, ker je pač tudi tam dež in ne bomo po dežu pač to nekaj godil. Tako da bomo šli, ne vem kam. Ne vem kam, te gremo nekam. Pika! A ja, popovdne gremo nekam, ful dober. A bomo šli? Ja, gremo. A res? Pa če strele padajo, zato kaj trgem jaz na dieto nazaj. Jaz bom tudi jutro malo začela, ne? A gre z nami, a gre z nami, tako moč. Mogla pa... Kakšno, a si ti videl vaše tekmovanje? Ne, ne, ti si fake, ti si Ivancija, ne, res. Ja, grem z vami tekmovat. Ja, mi si gremo zmeriti. Okej. Okay. Ampak ne bomo kile, ne tekmujemo v kilah. Kaj ba? Ampak v maščobi. Hodo, procent maščobe, zoka kile lahko istak, pa če ne piješ, ne vem, par dni, pa je to to. Se pravi, jutri štartamo, jutrišnji den štartamo, s Teja bo zato se zavljen. Lahko, ker jaz tudi moram. Jaz, pa Teja, pa jed, tale kaj zavljen, pa Špela Grošelj. Pa Jerca Zupan. No in potem gremo in štartamo, ja, in samo maščobo, kile niso važne, dobre. Samo maščobo, procent maščobe. In to mi je všeč, ker jaz nočem kile zgubiti, ampak maščobo pa moram. In štaj pora, potem gremo enkrat mesec, gremo zvagati, in unka zgubi na mesec, ja? Mora iti v McDonald's jest, za 20 euro. Zakaj pa ste to naredili? To je glupo. Ej, se je pa pojavil nov trend na Instagramu zadnje dni. Zdaj, danes smo 23. In ta trend se bo na Instagramu nekje nadaljeval tam do 27. tega meseca, zato ker... 27. kjer nam spravo? Ja, zato ker morajo vsi do 27. zbrisati vse fake followerje. In vsem so se kar čudežno fake followeri pač nalimali na profilu, kar tako, o, joj, od kje, spok nisem videl, da imam fake followeri. Ja, zato je to. Ja, zoka 27 bo to vse javno vidno. A zdaj še ne štekam. Realnost je taka, na Instagramu pač, kam imaš malo več teh followeri sledilcev, pač ti pišejo te razne firme, oziroma to so pač neki motibariči, ki ti pišejo, o, ful imaš dober account, bla, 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 v angleščini. Ja, mi ti ga lahko povečamo. In mi ti ga lahko pa še povečamo engagement, gor dole, pač... In fura je na to fura, da ti bomo pokazali, kaj lahko naredimo. In jaz sem enkrat za fura res to rekel, ok, ajde, da vidim, kva dejansko je to. Zokr sem hotel videti, kako te stvari laufajo, ne. In dejansko pač, ja, sem poslal, pošljaš pač nek link ene tvoje objave. In oni pravijo, ok, lej, zdaj tukaj počakaj, poglej, zdaj, kaj se bo zgodil. In dejansko sem poslal pač neke objave, nekega recepta, ki se dala. In je tako, v dobesedno v eni uri, tako je bilo za, ne vem, za 1500 lajkov sem dobila, sem dobil na fotko. Samo lajka se, samo tako, 1500 lajkov. A je na fotko, ne? Ona je rekla, da kao followeri. Ne, tega nisem jaz spolo. No, in sem probal dejansko in pač ja, je bilo tako v eni uri, je bilo 1500 lajkov na eno fotografijo. Ampak to so pač fake lajke, to so kar neki profili, ki so neaktivni, ki je v bistvu vse samo pač nekako fiktivno, ki je brez veze in ne razumem, zakaj ljudje delate to, zakaj pač bi kupoval neke lajke, zakaj bi pač kupoval neke followere, ker kaj imaš od tega, ne razumem, res. Ti do zimske nogavice gore, ne? Ja. Pa le, kako je Inaja obleko, lej? Zaradi tega, ker jaz sem začela gledati sansko žensko, sem najdela na Briotu, ne? In mi je ful smešen, ko sem tako skolera na še enkrat ponavljala.
to konoplja, ne vem, dober dan. In zdaj moram iti popraviti, kako je ta malček oblečen. Kar domu je en pisan body, pa eno majico čez, pa res, v frolostenčno ga je odel. Kva, zakva pa joka, če je hotla to? In danes gremo pa na mojo najljubšo hrano. Na kruhke gremo. Kruhki! No, glavno, hvala sem bila, da gremo na kruhke, zaradi tega, ker se Jani loto enega hujšanja nekaj kao špelo, grošo ali pa z jerico zupan, to se je kar dopisval on z puncami in mim mene. Hočem se, a tam imaš še vedno masko gor? Ja. Kva pa ti govoriš pol, da kar veš? Če je dol dol. Če sploh še nisi gledal naprej naslednjega dela. A vidiš? Ja, sem še vedno jo ni dol do konca dol. Če je dol skor. Ja, ampak pa lahko da jo je dol nazaj. Boš videl, kaj nisi gledal tega dela. A dej, dej, dej. Sem gledal, kaj se ga žalil. Za kva si ti to že gledal, zdaj gledaš pa še enkrat z mano? Ja. A je bolj z mano gledati, a ne? Ja. Kaj, če si sam kar nekaj. Poetry in your body, you got it in everywhere. Veš, to je klasična stvar, da vsako novo stvar, ki jo teje, dobi kup karkoli, pač je treba biti obut. Pa ni važno, je sonce. Po cene dneva je sonce. Ona je škorna bula, kam bene luže več ni. Kam greš ti ribe loviti? Ej, lahko bi šla kdaj, ja? Da bi se malo sprostila. Ja, ti boš ribe lovila. Če greš ti ribe loviti, vse ribe vam povegnejo. Definitivno, kad bi to govorila, da bi skor šle. Ded pri avto. Ja, če dej? Kam si šel vzel kol, no? Kaj ded pri avto. Pa čem tako vozat? A čem? Poglejte me. Zakaj pa imaš tako stol? Pa pojdimo. Zakaj imaš tako stol? Če gremo, no. A lahko sam nekaš, zdaj lepa si ga naštelaš, ker ne moreš si ga zdaj naštelat. Se vidim. Dej, našteli si. Pa ne si tako preveč nazaj, zaradi tega, ker čak, pa si ga ne moreš sedeti. Čekaj, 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 čekaj. Čekaj, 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 čekaj. Še nisi začela si ga. Kako sem sedaj se lepo naštelal. No, pa gremo zdaj. Sija, ti mami pove eno zanimivo zgodbo. O, pa smo tam. Ne! No, a te zanima? Ne, je rekla. A veš tja, kad on zgremo? Če rekla, ne. A veš tja, kad on zgremo? Mami, si da ti skonc kru presedila, če prijedna tvojega tako sena. Zato ker je hodna blizu, že videla, pa svaki dan ga šalje. Tvoje te mami pohvala zrvanje, pohvala. Enaj. Pa moja poslušati, veš. V bližini Gorenski, oziroma Kranja. Pa pa nam nič več povedala. V redu, super, petka, daj, bravo. Ena pametna danes. Are we there yet? Not yet. Not yet. Are we there yet? Not yet. Are we there yet? Not yet. Let's play a game. No. Look at where we are. No. Won't you look with me and tell me what you see driving in the car? No. Not yet. Not yet. A smo tam že? Ne še. A smo tam že? Ja smo. V glavnem prišli smo ravno kar dobre izvečere in te je že sladoled. Zato, ker me je zdaj končno popustila živša, se je lahko kaj normalno pojem. Ja, šli smo, se pravi, mes nismo nekaj časa snemali, zato, ker smo imeli rahov moment. Kaj smo pa imeli, Jani? Kaj smo imeli rahov, kako ste jim rekel? Kako bi ti temu rekel, da je bila nezgoda? Kaj je bilo? Ali je bila malo marnost mogoče? Ne, nič od tega ni bilo. Bilo je, se pravi, šli smo v Hotema že v Krhkorijo Gorjance. In vmes smo se še malo tem ostavili, da sem jaz neka polja posnel pa neke... Z dronom, ne? Ja, da sem malo z dronom neka polja posnel pa pač pot, kam gremo, ne? In potem sem že vse zaključil snemanje in sem rekel, okej, drona sam prepeljem nazaj in ga peljem jaz tako dron procept, tako da ga peljem nazaj in je še ful počasi rekel, okej, da bom dal na sport mode, ne? Da bo šel hitrejš, ne? Ti forresturaš, ne? Na sport mode, če ga daš, je pa fora, da ka se ostal, se ne ostal tako na mestu, ampak se vzame pol malo tako malo zarotira, tako da se ostal, zato ful hitro pride, ne? In jaz nisem pač vzel zakup, da pač tukaj vzadi za njemu je neko drevo in on je tako samo šel tako, lej. Long story short, pristal je v drevesu, ja. Ne vem kje, ja. In tam, ko so bili otroci, ko še nismo jedeli, živč nismo, eno uro zabijali, ko smo flaše metali, pa še vem, ko še mimo jedoči so bili zelo prijazni. V glavnem, še vedno je tam,
Sam ne povem kje, dokor ga grem jutri rešvat. Ja, tako da je v bistvu pač tega drona mora biti dodal. V bistvu dron je neč poškodovan, normalno se pač dela, sam ne more poleteti, zdokar je tako med vejem in noter. Sem ga hotel dvigant, ampak pač ne more, zdokar se potem samo tako. In nisem uživala v kruhi, ko sem 4 leta sanjala v njih. Zakva si ti tukaj živšna? Ti si živšna, ti smo živšna. Zakva? Zdaj ima bolj, ko vse prihodok še tebe. Pa sem on še s tabo kvarjati in z uločenimi spermim. Dejansko sem jaz včasih bila vseh 6 kruhov, zdaj sem imela pa cajt za 2. A za 2 pa pol. Ko sem mogla otroke zelo furat, putrat, ne vem kaj sem. Pa tale sladolet sva kupila nov Ben & Jerry, precel, skari izbolano, dobro zgleda, pa niti približno ni tako dober. Ni dober, načem se imam. Ne bom ga več jedla, res, ni mi dober. No ja. Močka.